čestitko. Ja, zmaga mi veliko pomeni. Vemo, eno je bil derbi s Krko in res, danes smo si ga, mislim, da prislužili, ker smo se borili. Vendar smo izenačeno bilo dolgo, po penalih smo jih dobili. Vodili ste že 3-1, kaj se je potem zgodilo z vami? Ja, to je vedno najslabši rezultat, ko vodiš in potem popustiš. Takrat so izenačili, naše šibkost je malo bila, da smo popustili, vendar potem smo do konca zadevali. Zadevali ste tudi na penalih, kar je vedno loterija. Ja, nisem hotela streljati penala, ker nočem rada streljati, vendar sedaj sem ga streljala.